Gremo Maribor! Tokrat so se v pripravljalnem obračunu naši pubeci pomerili s tretjo uvrščeno ekipo zadnjega slovaškega prvenstva Spartakom iz Trnave. V Radencih je bilo na koncu 2-2. Veliko zanimivih trenutkov in veliko priložnosti za nogometaše Maribora smo videli in tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Naj spomnim, naslednja prijateljska tekma bo že to soboto v Gorni Radgoni ob 17.30 tudi z neposrednim prenosom na nkmaribor.com.
Ja, ena dobra tekma za nas, kljub da imamo res naporen teden, naporen ritem, zjutraj smo že pravili en trening. Mislim, da smo danes korektno odigrali in se prigrali dosti priložnosti, lahko bi tudi še kako neizkoriščene priložnosti zabili in povedli, ampak ja, je dobra popotnica za naprej. Mislim, da te fante, ki so prišli na novo, da so se reži hitro prilagodili, vse so tu že dva tedna. Mislim, da ne bomo dolgo rabili, da se igramo, tako da ja, se nadejam dobrih rezultatov. Najboljši na planetu, gremo Maribor.